Jo, kje si moja najljubša sestra? Kevin, jaz sem tvoja edina sestra. Drugač pa gledam tole v letišču, a veš, da imajo kar tri sestrce, muce seveda, in te iščejo dom. Aha. Mislim, da bi šla jutri do njih. Bina, Srečka in Kepica so za svojo mačjo družinico našli tu svoj začasen dom. Na čisto pravi dom, pa po enem letu še vedno čakajo vse mačje dame. Pa spoznajmo dve od njiju. Bina in Srečka sta sestrici, ki sta si zelo različni. Ne toliko po videzu kot po karakteru, ampak ravno to ju dela popoln par. Bina je mirna, uglajena najstnica, ki se rada prepusti božanju. Srečka pa je razigrana, navihana in polna nagajivih domislic. Rada lovi in prinaša žogice, se igra v skledi vode, na momente se zdi, kot da misli, da je kuža. Torej, Bina in Srečka iščeta nekoga, ki ima doma udoben kavč, veliko bolje za metanje žogic, pipo, iz katere teče voda, ali pa mačjo fontano, ter da jih bodo sprejeli v družino, točno takšne kot ste. Vkolikor pa bi želeli spoznati več naših muc, pa ste vabljeni na dan odprtih vrat, ki bodo v oktobru. Več informacij o tem pa na spletni strani.